Živjo, jaz sem Matej Zupančič in danes za vas razkrivam DM Bio skrivnosti. Vabim vas, da z mano spečete DM Bio pirino fokačo. Fokačo smo zdaj spekli, v bistvu je pa to nek zelo dober moderen nadomestek kruha. Jaz to priporočam za spomladanske pa poletne jedli, lahko se speče tudi tuni pod peko ali pa mogoče v kakšni krušni peči. Drugače pa lahko rožmarin nadomestimo s kakšnim parmezanom, mogoče baziliko, origanom. Je pa zelo fajn za kakšnim ribam, pa poletnem morju itak pa še malo uživati ob dobri hrani. Uživajte z DM Bio. Dober tek!